Velike količine maščobe, ki se zbirajo ob točnih ceveh in strdijo in zamašijo odtoke, so lahko vir energije. V Veliki Britaniji v Londonu zbirajo maščobe, ki se nabirajo v kanalizaciji in jo uporabljajo kot goriva za proizvodnjo energije. V mestu so zadovoljni in upajo, da se bodo takšnih projektov lotila tudi druga mesta.